Moj oče namreč v gimnaziji zbolel za rakom in takrat sem se jaz odločila, pač sem imela fiksno idejo, da grem študirati medicino, zato da pač, ker sem videla, da sem bila takrat v tistih trenutkih, bom rekla, zelo nemočna in sem rekla, ne, jaz pa hočem študirati nekaj takega, kar bo dejansko lahko takim pacijentom pomagalo. Takrat se je v bistvu tudi izkazalo, da je pač ta bolezen toliko kruta, da mu pač ne bo uspelo v bitki s to boleznjo, no, in je potem tudi umrl. In sem takrat tekom tega dela ugotovila, da tudi s kemijo lahko ti pacijentu dejansko pomagaš. S tem lahko dajem tistim, ki to res potrebujejo. Jaz imam sam sebe za enega zelo lenega človeka. Ne. Leni ljudje so zmeraj pogruntali nekaj, kar ti bo pomagalo olajšati delo. Ne. Še zmeraj mora biti delo narejeno in delo mora biti narejeno zelo kakovostno. Z veseljem delam to, kar delam. No. Kar delam tukaj v službi, zelo veliko si domov prinesem del, ne? In v bistvu to vse skup nekako prepleten. Tudi tukaj se vidi, no, tatu, zobniki, pumpa, ležaji, feder, kaj dela. Moj motivator je bil v bistvu moj foter. No. In mi dva s očetom sva zmeraj skupaj v garaži šraufala avte, kjer to on je zelo pomagal in on je bil recimo vzgled. No. Velikrat mi on pokaže pot iz zagate. Kemija je taka fascinantna veda, izjemno zanimiva in ustvarjalna. To si res želim prenesti na svojo mladino ali pa na svoje otroke. In veselim se sedeti ob učbenikih, ob knjigah, skupaj z otroci in jim razlagati stvari na zanimiv način. Mene izjemno veseli, da lahko delam v zelo visokotehnološki proizvodnji, ker mislim, da možnosti tega v Sloveniji ni prav velik. Dnevi v službi so zelo različni, so dolgi, so kratki, so zelo zanimivi, ampak dva si nista med sabo podobna. Zato, ker so vedno drugačni izzivi, vedno se zgodi kaj novega, ampak se vedno ob tem uživam in se vedno ob tem dobro imam. Vedno me je zanimalo področje naravoslovja. Že v gimnazijskih letih sem se zanimala za področje medicine, farmacije. Vstopamo na neko terapevtsko področje s povsem novim zdravilom, ki ga ponujamo kot rešitev za bolnike v Sloveniji. To so take stvari, ki mene osebno motivirajo pri mojem vsakdanjem delu. Ampak po končanem študiju kemije se je življenje tako obrnilo in splet okoliščin je nanesel na to, da sem pristala v službi, kjer sem sprejela delo strokovne sodelavke na terenu. Moja vsakdanja služba vsekakor ni samo to, da je služba, samo da zaslužim denar za boljše življenje, ampak del obravnave bolnika kroničnim srčnim popuščanjem. Kar cenim pri svoji službi je, da imam omogočen osebni stik z sodelavci. Z njih v bistvu črpam tudi sama energijo, skušam pomagati njim pri delu, kar njim omogoča boljši delovni proces in posledično na ta način vidim tudi svoj lasten uspeh skozi njihova dejanja. Ko enkrat vidiš otroka pred sabo umret, oziroma ko si zraven na nekem zdravniškem pregledu, kjer se z eno iglo cepi več otrok, takrat se zaveš, kako je pomembno v bistvu, kako je pomembno naše poslanstvo, ki zagotavljamo zdravila za bolnike po celotnem svetu. To je mogoče bila tista prelomnica, ki mi je vplivala tudi na odločitev, da se sama zaposlim v tej organizaciji. Moje ime je Maja Sušec, sem vodja kontrole kakovosti in analitskih znanosti in tehnologij na Prevaljah. Moje ime je Damjan Sajovic, prihajam iz tabletiranja v Ljubljani in sem zaposlen kot podpora proizvodnji na tabletiranju. Sem Rok Brišar, tehnolog biofarmacevtskih učinkovin Mengeš. Sem Tina Nemeš in sem pri Novartisu zaposlena kot strokovna sodelavka na terenu. Sem Tjaša Zver in sem kadrovski specialist.